Imam še posebno čast, da danes predavam poleg tako eminentnih predstavnikov cerkve, nadškof Šrot, da se redko malo zgodi. Hvala tudi našemu gostitelju za prijazne uvodne besede in pa seveda gospe direktorici, ki me je spet povabila na ta simpozij. Moram priznati, ali pa se upravičiti, da nisem naprej pripravil predavanja, letos pač to ni bilo možno, ker je bilo ogromno dela, noči sem pozno prišel iz Evrope domov, mogoče pa se bo našel čas prihodnosti, pa če bo treba, bomo tudi to pripravili. Ne? Ampak jaz sem si zamislil, da bi povedal najprej nekaj splošno izobraževanje tudi na evropski ravni, potem pa bi se vrnili domov, domače vloge, pogledali, izpostavili ključne probleme, s katerimi se ta hip soočamo. Ali pa soočate mnogi izved vas ste, ali pa skoraj vsi ste zaposleni v šolskem sistemu, ali pa zgolj na izobraževalnem sistemu, nekateri tudi poznam. Tako da vem približno, kako dojemate in čutite to problematiko. Ne? Torej povem nekaj misli o edukacijskih sistemih na ravni Evropske unije. Edukacija tako pojem, ki vključuje izobraževanje in vzgojo. Zadeve se popolnoma ne da ločiti, ne? Čeprav so nekateri želeli čisto striktno deliti. Ne? Vzgoja naj bo doma, ne? Izobraževanje po šoli. Ampak danes smo v situaciji, ko tudi šola izgublja monopol na tudi področju izobraževanja. Ne? Šola je še zadnja tista resna obvezna inštitucija vsake družbe, ki obstaja, ne? Vsaj v našem razvitem civiliziranem svetu. Ne? Ampak še nikoli ni bila tako krhka in šibka v primerjavi z drugimi viri napajanja z znanjem, ne? Kot je danes. Včasih je vse, kar je bilo učeno, pa modro bilo v šoli ali pa v šolskih učbenikih. Ne? Danes že mladi pridobivajo pomembne kompetence in znanja iz drugih virov, ne? Ne iz vedne družbene institucije, kot je šola. Na vzgoji je ta zgodba še bolj prisotna. Ne? Ampak začnimo z Evropsko unijo. Ne? Pred kakšnimi dvema desetletjima in pol je tudi Evropa zaznala potrebo, da se malo izobraževalni sistemi ali vzgojni izobraževalni sistemi začnejo malo bolj harmonizirati. Da se poslušajo narediti vse primerljivi, če ne že popolnoma enotni. Ne? Šola je vendar naša, bi lahko rekli, suverena domena nacionalnih držav. Ne? In verjetno bi evropski državljani močno spodovali temu, da bi nekdo komandiral od zunaj, kakšna naj bo edukacija. Ne? Mi smo še posebej občutljivi na to temo. Prvič, ko je nastala Jugoslavija, ne, tam leta 20, so slovenski intelektualci ostro protestirali, ko je poskušala nova država standardizirati nekatera znanja. Ne. In mi smo rekli, ne, slovensko šolo bomo Slovenci sami oblikovali in vzdrževali. Ne. Takrat so podpisali celo neko veliko peticijo, ne, ki jo je pripravil Bej Pripeduh in mnogi vidni Slovenci so se takrat zavzeli za slovensko šolo. Nekateri starejši se že spomnite, še v 80-ih letih smo imeli eno podobno sceno, ko je bil kak poskušal narediti skupna jedra. Ne? In tudi takrat smo se Slovenci uprli temu in ohranili preko toliko avtonomno šolo vizavi Beograda recimo. Tudi zdaj ne bi bilo nikomor všeč, če bi poskušal Bruselj popolnoma standardizirati. Ne? Učene načrte, kurikule, študijske načrte in podobno. Ne? Šola pač mora ostati slovenska, ampak za nas je pa tudi pomembno, da je dovolj odprta, opremljamo naše mlade z ustreznimi kompetencami, ključnimi kompetencami, ki jih
poskušajo prezgojiti in preučiti tudi v drugih izobraževalnih sistemih. Najslabše je bilo, da je bili popolnoma zaprti, ne? Da ne bi vedeli, kaj se dogaja v svetu in na koncu bi proizvajali, v temu rekli, popolnoma nekonkurenčne in neprimerljive mlade z njihovimi vrstniki. Ne? Zato Evropa uvedla ogromno programov, ne? Na različnih ravneh sodelovanja. Eni, ki so malo bolj poznani, Erasmus, zdaj smo ravno sprejeli program Erasmus Plus, ki bo združeval vse te podprograme od Comeniusa, ne, Leonardo da Vinci, v kjer odsmej pluse tekalo sodelovanje med šolami, potem klasični Erasmus, star, Erasmus Mundus, skratka polno teh programov je zdaj združeni v enega in namenjeno je celo 40% več denarja, zato da bi bilo čim več možnosti mobilnosti mladih. Ne? Učne, delovne, ne samo za učence, ampak tudi za učitelje in šole. Ne? Meni se ni to v redu. Ne? Bolj, ko se izmanjavajo te dobre prakse med našimi šolami, pa našimi učenci in drugimi iz tujine, boljše je za njih samih. Ne? V vzhodni Evropi imamo določene težave, ker države ne spodbujajo te mobilnosti, ker se bojijo bega možganov, kar bi lahko bilo z razvojnega velika katastrofa za te države, ki so najrazvite. Ne? Ampak, kar se Slovenije tiče, jaz mislim, da te bojazni ni, ne? Ker mladi se vendarle vračajo po končanem šolanju. Res je, zdaj smo v eni posebni situaciji, kot kriza in vodi tudi ven mladi delati, iskati službo. Ampak kljub temu mislim, da so vsi ti programe mobilnosti izjemno pomembni za nadaljni razvoj šolstva tako v Sloveniji kot v Evropski uniji. Ampak tisto, kar je pa problematično zdaj na evropske ravni, ne, izobraževanje, je pa dejstvo, da je šlo izobraževanje na svojo pot, ki je bilo premalo je bilo v stiku z družbo, predvsem pa z gospodarstvom. Ne. To ne rečem grde besede trgom dela. Ne. Grde besede, zato ker šolniki običajno tega nočemo ali pa nočete slišati. Ne. Ampak dejstvo je, da veliko tarnamo o brezposobnosti mladih, v Evropi jih je skoraj 6 milijonov, ne. Ampak istočasno je polovico od tega, ne, no, vsaj 2,5 milijona delovnih mest, ki so pa prazne, ki pa ne znamo zapolniti. Torej naše šole ne proizvajajo recimo ustreznih poklicnih profilov, ki bi lahko zapolnili ta delovna mesta. Ne. Kar pomeni, da gre se malo šola in pa potrebe družbe na vzkrišnje. Zato je nujno potrebna en tak imperativ pri gradni nekega odprtega šolskega sistema v Evropi ali pa odprtih šolskih sistemov v Evropi, da se čim bolj odprejo šole. Ne? Da se čim bolj odprejo šole. To je še posebej pomembno na poklicnih šolah in pa na visokošolskih ustanovah, na univerzi. Univerzi, za katere pravimo, da resnično z bolonsko reformo nastaja neki novi tip univerze, tretja generacija univerz, 3G univerze. Ne? Se veste, v Evropi imamo 1000 let stare univerze, tista prva generacija. Ne? Potem pa se je oblikovala tam industrijsko doba ena taka močna univerza, tudi podprta z javnimi sredstvi. Znanosti se reče tako imena Humboldtova univerza, ne? Ki na katere je značilno, da je torej javno financirana in da ima relativno avtonomijo vis-a-vis družbe in tako naprej. Ne? Posvečala, veliko vlogo je imela pri razvoju znanosti, ne, zlasti v 19. stoletju, pa tudi v 20. in tako naprej. Ne. Ampak te univerze so bile v glavnem živele na evropskem kontinentu. Vendar jih je ta postindustrijska doba, pa ta informacijska doba, ta čas, hiter čas, ki ga živimo, ne, malo prehitela. Ne. Zato danes, ko gledate lestvice najboljših univerz na svetu, ne najdete veliko evropskih. Ne. Oxford mogoče, pa katoliška univerza Leuven, ne, spada med same vrhunce. Potem pa jih skoraj zmanjka. Ne. Tako da nas druge regije v svetu, od ameriških, severnoameriških do azijskih, močno prehitevajo po nekaterih kakovostih, indikatorjih kakovosti na univerz,
To pomeni, da nastaja tako imenovana tretja generacija univerz, za katero je pa značilno kaj? Da niso več odvisni od enega, samo državnega vira financiranja. Da če ti samo en daj denar, je tvoj prostor svobode precej manjši. Ne? Ampak iščejo še druge vire financiranja, od ustanoviteljev do donatorjev, do, tisto, kar je pa najpomembnejše, prodaja svojega znanja na trgu. Ne? Te tretje generacije univerze bo morala boriti za svojo materialno bazo, ne, za finančno bazo, tudi s podajo svojih izdelkov, ne, svojega know-howa. Tako da so v Ameriki univerze, ki imajo 5-6 različnih virov financiranja in so zaradi tega lahko veliko bolj svobodne in avtonomne od recimo državne birokracije ali pa od vladnega načrta, ne, za visokošolstvo in podobno. Ne. In tako univerze ni rabimo. Ne. Ne rabimo podržavljenih univerz, niti ne da sploh podržavljenega šolskega sistema. Na naši filozofiji, naši matrici razmišljanja je še vedno javna šola kot tisto najboljše. Sej, javna šola je dobra, ne? Ampak da pa poskuša do zavestno dušiti razvoj tudi zasebnega, ne? Na različnih ravneh to pa ni dobro, ne? To pa tudi v Evropi ni sprejemljivo. Ne? In ravno to se nam zdaj dogaja. Ne? Dobivamo zakon o univerzi, ne? Pikalov zakon, ki je slabši od vseh zakonov, ki jih je Gabel sprejel. Njegova filozofija je slabša, ker gre bistveno nazaj v podržavljanje šolstvo, ne? In pa uničevanje zasebnega šolstva ali pa zasebne pobude na področju izobraževanja, zlasti visokošolskega. Ne? Tako da temu zakonu bi bilo treba reči odločno ne. Danes mi vedemo tudi eno razpravo v Ljubljani na to temo, tako da bomo poskušali malo razdelati ta novi predlog zakona. Skratka, Evropa ni konkurenčna svetu tudi torej na tem področju. Ne? Mi imamo itak težave, ko se merimo ali pokažemo mišice s Kitajci ali pa drugimi, ne? Ker so nekatere druge geostrateške centre veliko bolj učinkoviti, gospodarsko so močnejši, demografskih problemov nimajo in pa postavljamo ostarela družba. Ne? Še za tiste mlade, ki jih imamo, težko poskrbimo. Ne? Potem politični vpliv Evropske unije ni dovolj velik. Ne? Mora še dograjevati tudi politično strukturo, da bo lahko Evropska unija konkurenčna drugim, Amerika ali Kitajski ali pa hitro razvijajočim se ostalim predelom sveta. Imamo kar precej težav ta hip, da bi bili dovolj konkurenčni in izobraževalni sistemi so ena izmed njih. So ena izmed ključnih težav. Ne? Lahko bi bila prednost. Ker v Evropi imamo v nekem kulturnem smislu, smo boljši kot drugi, recimo, več knjig napišemo. Ne? Glasbena produkcija je tukaj največja, druga največja filmska produkcija, ne? Tako je za Indijo, ne? Hollywood je že na tretjem mestu. Ali pa največ medalje imamo z olimpijskih iger, tudi to, recimo, govori o neki razvitosti družbe in podobno. Ne? Ampak vendarle, jaz mislim, da tako vse skupaj perspektiva ni tako slaba. Ne? Tudi nekateri Američani pravijo, da tisto, kar je bila Amerika v 19. stoletju, nek svetilnik, ne? Je zdaj Evropa po kakovosti življenja in pa to po odnosu do življenja. Ne? V Ameriki je pomembno, kakšen bančni račun imaš, ne? V Evropi je pogled na življenje veliko bolj kompleksnejši, boljši. Kako življenje se tukaj smatra ali pa razume drugače kot v recimo v ZDA. Ne? Ravno iz vseh teh razlogov, ne? Da bi Evropa lahko šla v korak z drugimi, se je na evropski ravni pripravilo kar precej takih poročil pomembnih. Ne? Jaz sem bil za Evropsko ljudsko stranko povečevalec za ponovni razmislek o izobraževanju. Ne? Naslov je ponovni razmislek o izobraževanju. To pomeni, da smo malo sekali mimo včasih, tudi na evropski ravni, ko smo delali razvojne modele evropskega šolstva. Ne? Tako da ravno to odpiranje šol, ne? In večja fleksibilnost in večji poudarek različnim pobudam, so glavna sporočila teh zadnjih šolskih
evropskih dokumentov. Če se lahko zdaj malo vrnem še bolj nazaj, jaz sem lani recimo govoril o vzgoji pa lasti tistih najmlajših. Slovenija ima poleg Češke zelo dobro razvit vrtec za predšolsko vzgojo, verjetno eno najboljših na svetu. Ne. Čeprav ne rečem, da je vse optimalno, je tudi drag. Naš vrtec je zelo drag, primerjavi z ostalimi ravni izobraževanja. Tudi standard je velik, recimo Norveška, ki ima največji socialni, gospodarski standard, ne, za neke generacije, za naprej zagarantirana pokojnina in podobno, ima izjemno skromne vrtce, ne, ker poskušajo ravno na ta način učiti to majhne skromnosti in podobno. Ne. Pa, ne vem, greš tja pogledati, vidiš same norveške zastave nalepljene na okna in podobno, jih učijo tudi nekih simbolov, ki so pomembni v kasneje v njihovem življenju, ne, nacionalnih simbolov. Jaz mislim, da ta standard je treba vzdržati, ne, ohranja tudi naprej v Sloveniji, ker to v prva leta vlaganja, državnega vlaganja v otroka se mi zdi najpomembnejša. V prvih letih je otrok tudi najbolj kreativen, ne. Še petletni otrok ima 80% česa naredi je produkt njegove lastne kreacije. Pri 12 letih samo še 2% in potem to do konca življenja vzdržuje, ne, kar pomeni, da je na nek način ukalopiran v neke družbene vzorce, ne, ki jih pridobi s ponavljanjem, ne, ali pa z učenjem, socializacijo. Po drugi strani pa kljub temu, da teorija tako pravi, ne, da socializacija pripelje skoraj do nekreativnega odraslega, pa so danes mladi vseeno dokaj v težavnem položaju. Ne. Živijo v družbi tveganja, ne, risk society, in so veliko težjem položaju, recimo, kot smo še pri mi včasih, ne, ko smo bili mlajši. Ne. Trg deluje, negotovost je za službo, negotovost je v kakšnih pogojih si bodo ustvarjali družino in podobno. Ne. To je, včasih, ko sem jaz študiral, je bilo 6% ljudi, ki so imeli visoko šolo. Torej, praktično, če si naredil univerzo, si bil brez konkurence za dobiti službo. Ne. Danes imamo 30% deklet z družboslovnem fakulteto brez službe. Ne. To je dokaj hudo. Ne. Pa vsi vemo, da ni država sama po sebi kriva, ne, za tako stanje. Sej, država ne more odpirati delovnih mest, razen če bi želela vse zapustiti na uradniška mesta, ne, ampak to se ne sme. Država mora samo vzpostavljati pogoje, da je gospodarstvo dovolj močno, da ima dovolj kisika, da samo odpira delovna mesta. Ne. Država ne bi smela biti ključni delodajalec. Tudi na našem javnem in državnem sektorju je predebela, bi temu rekli, ne, bi potrebovali veliko bolj vitko, da bi lahko vse zaživelo. Ne. Ampak hočem reči, težava in pozicija mladi danes je težja. Tudi zaradi tega, ker imajo, ker jih oblikujejo v vrednostnem smislu, pa v strokovnem smislu in osebnostnem smislu ogromno različnih faktorjev. Ne. Celo, recimo, nazor jim lahko oblikujejo ogromno različnih dejavnikov. Ne. Ne samo družina, ne samo cerkev, tu so še mediji, takšni in drugačni, vrstniške skupine in podobno. Ne. Danes se mladi soočajo z mnoštvom teh interakcij in je vprašanje, kako reagirajo, kako sprejemajo, kaj sprejmejo za svoje, s čim se poistovetijo in kaj usvojijo kot svoje. Ne. Zdaj se na področju sprejemanja osrednjih vrednot, ne. In te se sprejemajo nekaj v primarni socializaciji, vendar v družini, tudi družina tu počasi izgublja monopol. Ne. Tukaj so vsi skupaj preveč vrženi v na trg družbe, ne, kamor prihaja svojo ponudbo marsikdo. Zato je tudi tveganje pri vzgoji mladih danes tako veliko.
čase, ko je bil župnik Ata, pa bi že bil skoraj konec, ne? Ki sta povedala, kaj je dobro, pa kaj ni dobro, kaj je pravo, kaj je narobe. Ne? Danes imaš teh pripovedovalcev ogromno. Ne? Zdaj tega je vzgoja in izobraževanje veliko bolj kompleksna in izidi vzgojnim procesom in izobraževanjem veliko manj gotovi, kot so bili v časih. Zato je kar prav, da ste naslovili naslov te razprave križi in težave. Ne? Jaz nisem tako dober strokovnjak kot nekateri drugi, ki boste kasneje slišali na tem področju. Imam pa en taki deduktivni pogled v situacijo in razmere, na kateri bi lahko rekli, da so še nikoli niso bile tako dobre, kot so danes. Ne? Po drugi strani pa isto nikoli niso bile tako zagonetne, kot so danes.